Dobar dan in lepo pozdravljeni v julijskem horoskopu. Dva glavna dogodka, ki ga opisujeta, sta sicer mlaj, ki se zgodi že zjutraj, okoli 3, 20 čez 3, in pa polna luna 24. julija. Kaj se bo dogajalo, kaj bo vam prinesel mesec julij? Prisluhnite in zvedeli boste. Mlaja bodo najbolj aktivni in blagodejno obdarovani dvojčki. Dvojčki z 10. julijem se začenja novo obdobje za vas. Imeli boste ogromno sreče, tudi podpore duše, ogromno enih novih znanstev ali starih znanstev, ki se bo obnovilo na nov način, se bo zgodilo, kar vam bo prineslo ogromno podpore, sreče in tudi vašega načina življenja. Namreč dvojčki si ne smete težiti sami sebi, ampak morate dovoliti, da ste sproščeni, lahkotni in da se energije v vašem življenju hitro odvijajo, da ne dolgovezite ali da ne pustite drugim, da dolgovezijo v vašem življenju. Raki boste imeli nadvse dobro podporo za ureditev materialnega stanja, za ureditev vaših materialnih dobrin, kar pomeni tudi za vse, da je ta mlaj 10. julij pomemben, da harmonizirate, očistite, na novo pripravite vaš dom. Mlaj se nam zgodi točno na 18 stopinjah raka, kar pomeni, da je poudar v drugi hiši, kar pomeni, da je poudarek v na materialnosti, na čustvenem sprejemanju vsega, kar imate in seveda na hvaležnosti. Zato predvsem raki in tudi levi se povežite svojo hvaležnostjo z vsem tem, kar imate in uredite na način, da boste zadovoljni s tem, kar je vaše. Raki imate tudi priložnost, da se aktivno lotite novih stvari ali nakupa nove parcele, novega doma ali novega načrta ali samo ideja o tem, kaj bi želeli za naprej, bo dovolj, da se začnejo energije peljati v vašo smer. No, levi imate odlično priložnost, da z svojo boljšo polovico naredite nekaj novega v svojem domu ali da se odločite, na kakšen način bi želeli čustveno živeti doma oziroma biti povezani v materialnih dobrinah, v vsem, kar posedujete, tudi v avtomobilu, tudi v vaših oblačilih, tako da za leve je izjemno pomembno, da naredite eno notranjo inventuro vsega, kar imate in kar ne želite več imeti, to odvržete oziroma predate naprej. Levi imate tudi odlično komunikacijo za razno razne stike, dober način razmišljanja, strast bo v juliju za vse poskrbela, se pravi vsi znaki boste imeli podporo v ponosu, Venera in Mars se namreč srečata, čisto srečata v znamenju leva, kar seveda najprej podpre leve, potem tehnice, bike, pa tudi ovne. Ampak levi ste tisti, ki boste nosili štafeto ljubezni, nosili boste tisto, kar želite pritegniti v svoje življenje in tokrat vam bo šlo z lahkoto. Se pravi, v mesecu juliju imate že v začetku meseca levi odlično podporo. Device imate možnost odločanja, device boste skozi celoten mesec malo nezbrane, imele boste možnost odločanja ali bolj čustveno plat odpreti ali se bolj usmeriti v posel, kar bo device malo zmedlo, ampak v drugi polovici meseca, se pravi o polni luni, boste že vedele, kaj želite in tudi več žensk vam bo naklonjeni. Se pravi, device, ne glede na to, katerega spola ste, ženske vam bodo prinašale dobre novosti, predvsem v zaključku meseca julija. Tehnice imate odličen čas za notranjo prenovo, da se začnete bolj posvečati tistim stvarem in tistim ljudem, ki so tudi vam naklonjeni in da prenehate biti nekakšen sopotnik tistim, ki ne marajo niti sebe. Tehnice boste imele možnost ureditve svojega doma, ureditve svojih novih temeljev, tudi svojega novega izgleda, kajti Venera v znamenju leva vam bo dala nekaj več, malo ponosa, pa tudi malo narcisoidnosti, da boste želele poskrbeti zase na boljši način.
Konec meseca julija boste zelo delovne, luna, Venera, vaša vladarica, bo namreč prišla v znamenje device, tako da tehnice, ne glede na to, kako si želite dopustovati, boste delovno usmerjene in tudi poskrbele, da bo vse rutinsko delo teklo nemoteno in še naredile kaj več zase predvsem. Škorpioni, imate odlično priložnost za odnose, začetek meseca vam bo spodbudil strast, tudi mogoče kakšno strast v obliki prepirov glede materialnih dobrin, glede vašega doma, financ. Če nimate urejenih papirjev, bo čas, da se dobro spoprimete s tistimi, ki negodujejo ali nasprotujejo nekako pošteni ureditvi, medtem ko druga polovica julija boste srečni v odnosih. Sreča vam bo naklonjena v tem smislu, da boste imeli priložnost srečati ali nove ljudi ali starimi odnose nekako postaviti na novo, bolj sproščeno, bolj napolno, bolj iskreno. Škorpioni, tudi sicer boste polni kreativne energije, a boste spoznali, da je dobro, da tudi v kreativnosti sodelujete z drugimi, kajti sami zase ne boste uspevali. Strelci, imate še vedno nalogo razrešiti preteklost, odločate pa se lahko med tem, da ste ali kreativni v smislu, v službi, v sodelovanju, ali pa da se čisto odklopite in predate usodi svoje v bistvu krmilo, kajti Jupiter je v znamenju rib in se vrača v retrogradni smeri, vrača v vodnarja, kar pomeni, da boste strelci skozi poletje zaznavali ali spoznavali, kaj je tisto, kar sami sebi naredite, da si odzamete svobodo. Južni vozu, karmični vozu je v vašem znamenju, najprej v začetku poletja oziroma julija bo vplival na vaše zdravstveno stanje, potem v drugi polovici julija pa na vašo kreativnost, kar pomeni, da boste lahko imeli več opravka z otroci ali z nečim novim projektom ali pa tudi z ljubicami oziroma ljubimci. Tudi to je možno, čeprav boste to raje skrili pred zunanjimi pogledi, kajti ne boste želeli izpostavljati svojih čustev. Kozorogi, imate odlično priložnost, da se otresete vsega starega. Pluton je namreč v vašem znamenju v začetku meseca julija v osmi hiši, se pravi v regeneraciji, kar pomeni, da lahko iz svojega fizičnega telesa in tudi iz svoje seksualne energije otresete vse staro, ves balast, kar vam bo dalo novi zagon. Tudi kozorogi boste imeli v drugi polovici julija možnost o polni luni, o praznovanjih, ob srečanjih, na novo postaviti svoje odnose in predvsem bo povezano z službo oziroma lahko da novega partnerja srečate preko svoje poslovne variante službe ali kakšnega dodatnega hobija. Se pravi, kozorogi, odločite se za spremembe, Pluton vas že dolgo časa sili, še eno leto vam daje možnost, da se popolnoma transformirate. In nova filozofija, Saturn je namreč v vodnarju, vas podpira pri tem, da na svet pogledate na široko, odprto in z novimi, bolj sončnimi očali. Vodnari, imate mesec julij usmerjen predvsem v red, ki ga ustvarjate v sebi. V začetku meseca boste uredili svojo filozofijo življenja, zelo jasno vam bo namreč postalo, kje se dogajajo napake v vašem načinu razmišljanja in tudi v vašem načinu komuniciranja. Zato se boste potrudili komunicirati drugače, hitreje, bolj sproščeno in lahko celo, da boste uredili tiste odnose, ki so vas že dlje časa žulili. V drugi polovici meseca julija boste vodnari imeli priložnost urediti nekatere odnose, ki so bolj intimne narave. Lahko da bo prišlo do starih simpatij, do srečanja ali do morebitnih iskric z preteklimi, bivšimi partnerji, kar pomeni, da boste vodnari spet v zadregi, kako se lotiti stvari navzven in preusmerili se boste raje v prijateljske odnose in pustili intimnost malo ali na strani, ali pa ne tako v očeh javnosti. Kajti odločitve bodo malo težke, nekako ne bodo bivši, ne bodo tako grozno izgledali, kot so izgledali takrat, ko ste jih puščali. Tako da vodnari boste pred izzivom predvsem v intimnih odnosih in pa prijateljstvo vas bo reševalo, usmerili se boste v druženje navzven, kjer boste sprostili svoje energije in nekako zameglili
okolico, da ne bo pozorna na vaše, na vaše skrivne zmenke. Ribe, imate odlično priložnost, da sledite svoji novi usodi. Namreč Jupiter v ribah vam je pokazal, kako je možno iti na veliko, na globoko, na široko, kako je biti megaloman v dobri smeri. Se pa Jupiter vrača v znamenje vodnarja, kar pomeni, da boste v drugi polovici julija imeli možnost pogledati, kaj je še tisto, kar vas drži nazaj, kdo ali kaj, ali so to vaše misli, ali so to vaši bližnji, ali je to kakšen odnos, ki vas drži pripete, da ne zadihate tako, kot bi si vi želeli, ampak je to odlično poletje, odličen mesec julij, ki vam bo dal podporo v novi smeri, novi filozofiji. Lahko se boste tudi ali preselili, ali šli za dlje časa na morje, vsekakor boste ali nekam ob vodo, kjer se vi najbolj počutite. Vsekakor, ribe, imate odlično priložnost, da sebe postavite tokrat na prvo mesto. Ovni, imate še zahtevno nalogo, ovni, imate možnost poštimati, urediti svoje prijateljske odnose in stike z javnostjo. Nekatere strastni pogledi, iskrice v očeh vas bodo zmedli, da boste delali drugače, kot ste si načrtovali, vsaj v začetku julija. V drugi polovici julija se boste malo umirili in se usmerili bolj na konkretne rezultate. Namreč Mars bo prišel v drugo hišo in vi boste želeli pokazati svoje rezultate ali kupiti nekaj novega, mogoče nov avto, nekaj, na kar ste ponosni. Vsekakor je pomembno, da sodelujete z usodo na krhek način, se pravi z občutljivostjo, ne na silo. V tem primeru vas bo usoda najboljša podprla. Če boste želeli dokazati svoj prav, pa se lahko zgodi, da se vam spodmaknejo tla pod nogami in boste morali dokazovati svoje mnenja z dejstvi. Biki, imate v juliju malo smole v začetku, namreč začetek meseca julija ne bo najbolj obetaven za vas in potrebno se bo posvetovati ali svojo dušo ali svojimi v službi, nekako boste v konfliktu s tem, kaj bi radi počeli, lahko se boste lotili kakšnih novih vez v službi, pa se ne bodo obnesle tako, kot si želite. Tako da začetek julija poskušajte preživeti čim bolj sproščeno ali na dopustu. Ne vpletajte se v nove odnose, ne zapletajte se z novimi ljudmi, temveč poglejte, kaj vam življenje sporoča, kje je treba umiriti konje. V drugi polovici meseca julija boste biki bolj zaželeni v javnosti, večji vpliv boste imeli na odnose in lažje boste pogojevali to, kar želite. Namreč biki ne znate ravno sprejeti mnenja drugih ljudi, če niso v pravem času na pravi način povedane. Tako da julij, torej mesec, začetek julija, biki, bodite bolj v sebi, da ne boste prizadeti oziroma da vam ne bo okolica zadala večjih ran. Druga polovica se bo lepše izpeljala in stabilizirali boste tako svoje odnose, kot tudi svojo kreativnost in posel. Dvojčke smo rekli, tako da to je glavni način življenja v mesecu juliju. Kar nekaj zapletov bo za določene znake, poskušajte biti čim bolj v sebi, čim bolj iskreni, ljubeči in pa seveda preberite si natančna navodila oziroma po področjih ljubezen, počutje in pa karijera na naši merkava.si strani. Hvala za pozornost, imejte se lepo in seveda najlepši julij naj bo z vami. Nasvidenje.